Tako je bilo. Na srednjski pašnik za vasljo so vsako leto prišli cigani. Starejši pankje so skrivno občudovali lepo ciganko Helko. Res je bila lepa. Njena temna polt je podarjala polne rdeče ustnice in lepe bele zube. Lepoto ciganke so dopolnjevali dolgi, barovitki črni lasje z dolgimi trepalnicami, obrobljene črne oči in seveda vitka lepa postava. Šušljalo se je, da je Mirko do ušes zaljubljen vanjo. Svojo prvo ljubezen je Mirko vsak topo pomladni večer vabil na zmenek z nežnimi zvoki orlic. Helga se mu je previdno pridružila. Sprva je sedela prav sedla, prav na konec hloda. Nato sta vsak naslednji večer sedela čedalje bolj in bolj skupaj. Besede niso bile potrebne. Čutila sta, da jo povezuje nekaj dosedaj še nepoznanega zadnjega. Helga, ne morem več brez tebe. Rad te imam. Ko tvoji zaspi in zaspijo, pridi v naselnik. Pridi, čako te bo. Je nekega večera, poln ljubezni, sem še pital Mirko. Helga je zapeljeval prvi fant in vajalo je. Zbudila so se že nepoznana čustva. Noč se je prevesila v drugo polovico, ko se je Helga tiho splazila k sedniku. Mirkove močne roke so je položile v dešečo seno. Ljubila sta se. Sprva negotovo in sramežljivo, potem sta telesi zagoreli v strasti. Pijani od nje sta proti jutru zaspala. Naslednji večer je sta v zorečem žitu zopet pila ljubezen. Dozorjeli načrt za skupno življenje. Vedela sta, da jo niti ljudje v vasi, niti cigani ne bi sprejeli. Morata drugem, kjer jo nikče ne pozna. Pobegnila pa čez karanke. Mnogim, ki ne poznajo hribov, uspe. Jaz pa poznam pot. Uspelo nama bo. Šla bo v Avstrijo in nato naprej v Francijo, Ameriko in ali v Avstralijo. Tam se dobro zasluži. Zgradila si bo v hišo in je imela veliko, veliko otrok, je Mirko nežno šepetal. Učasta. Pot jo je vodila mimo Javorniškega rota na pusti rot. Zdaj pa tiho in previdno. Nic se ne ve, kje so Kranjčari. Šla še čez tisti rok Morava, pa bova v Avstriji. Če bo zašlišala, stoji pucaču, se vrzi na tla. Jaz bom tekel naprej. Graničari bodo šli za menoj, počakal te bom za robo. Je Mirko še vrtaje dajal zadnje nasmitve. Previdno sta se napotila dalje. Še malo, še 200, še 100, ne še 50 metrov. Ko je tamo? Stoj, pucaču! Mirko je potisnil Helgo na tla in stekel k meji. Jemen ti, majko, ti budel, pucaču! V zgodnje jutro je zadonil rezak strel, nato krik umirjočega in jok žalostnega dekleta. Helga se ni več vrnila k ciganom. Dobravci so jo videli na bledu. Hotel Toplice je najprej pospravljala stranišče in upravljala vsa najkrša dela. Napredovala je do sobarice in kasneje so jo dali v kuhinjo. Stanovala je v hotelu, v mali podstrešni sobici. Ob večerih je hodila v šolo. Dobro je ji šlo. Po osnovni šoli se je upisala na kuharsko šolo, vendar njenih sanj v boljšem življenju s tem še ni bilo konec. Vsako leto, ko na pustem rotu zacveti modre encijan, gre Helga s sinkom prav na vrh. Vidi se daleč na Koroško, tja, kamor sta si tako želela z njegovim očetom, in mladi, mali zdržalci Mirko, tako kot njegov oči, nežno zaigra na orlice. Hvala.